izkušnja za vse nas v tem našem, tej naši turneji zdaj, kakorkoli, točke iz Prištine so bile zelo pomembne, ampak Moldavija je zdaj ta ekipa, ki nas čaka, in že v Ljubljani so v drugem polčasu pokazali svojo kvaliteto. Tudi v Atenah so kljub igralcev manj odigrali zelo dobro tekmo in kot je že Sandi povedal, tekma ritma, agresivnosti in pa potrditev z naše strani nekega karakterja, neke pozitivne želje na tistem nadaljevanju zgodbe iz Prištine. Sem že rekel, da je treba ostati zelo skoncentriran, miren, spoštljiv, ponižen, predvsem pa z eno veliko dozo želje, motiva za dokazovanje. Hvala. Ja, pravzaprav na vprašanje je že tudi bil kar odgovor, ne. Jasno je, da je dobro je, ko zmagaš, dobro je, ko se zavedaš, da si neke stvari naredil dobro, ampak je pa tudi pametno, da se zavedaš, da so pa nekatere stvari še za popraviti in da je to morda šele postavljanje nekih temeljev v neki zgodbi ene nove reprezentance. Pravzaprav bi nas morala vsaka tekma in pa vsak trening, že tisti od na primer včeraj pa danes, jutri tekma veseliti. Veseliti nekega druženja, veseliti nekega razmišljanja v dokazovanju samim nam in pa seveda tudi navijačem, ki pričakujejo jasno tisto Slovenijo, kot je bila nekoč, ampak jaz pravim, da bi bilo zelo neumno, da bi živeli na rezultatu tekme v Prištini in pametni, pravim, vzamejo tisto dobro in poskušajo popraviti tisto slabo, tisti butasti, ne pa živijo v nekih oblakih in živijo na stari slavi. V športu je pa to lahko zelo, zelo varljivo in zelo hitra grenka izkušnja.